Pri podjetju Porsche Inter Auto vašemu vozilu znamke Seat nudimo najboljši servis in mu s tem podaljšamo življenjsko dobo. V naših 5 poslovalnicah ponujemo celovite servisne storitve, da boste ohranili garancijo in jamstvo vašemu vozilu ter na cesti ostali varni in brez skrbi. Pri nas se osebno zavzamemo za vsako stranko. Potrjeni servisni pregledi lahko bistveno zvišajo ceno pri prodaji vašega rabljenega vozila, saj je za kupca potrdilo večje verodostojnosti in zanesljivosti. Garantiramo 24-mesečno jamstvo za delo in vgrajene originalne dele. Ob vsakem rednem servisu so vključene tudi brezplačne tovarniške akcije za dodatno nadgradnjo vašega vozila in vašo varnost. Obiščite našo poslovalnico Porsche Varovškova in si zagotovite vrhunski servis za vaše vozilo znamke Seat. Veselimo se vašega obiska!